Športna torba lahko pomeni samo eno. Gremo športat. Tokrat na jogo k učiteljici Katji. Čudovite vadbo joge, jaz sem se imela res super. S veseljem, hvala tebi. Daj mi povej začetek, kaj te pomeni joga, kako se prepleta s tvojim vsakdanjim življenjem? Joga je moje vsakdanje življenje. To pomeni, da tudi jo prakticiram, se pravi te asane. Kar se pa tiče, da vključujem v svoje vsakdanje življenje, pa to, da poskušam živeti čim bolj sproščeno, stresno, kakor se ne da v tem divjem času, v katerem zdaj živimo. Verjetno se joga povezuje z nekimi vrednotami, kot so trajnost, ekološkost, nek odnos pozitivno do okolja in tudi do samega sebe. Definitivno, seveda. To je tudi eden izmed načel v jogi. Jaz bi lahko mogoče izpostavila to, da se pač prehranjujem vegansko in seveda pač embils, a ne? Skrbijo za to, da umre čim manj dreves oziroma, da je narava še vedno lepa in lahko z nami dlje časa. Katja, meni se po tej jogi prav prilegla ena sproščujoča masaža, kaj praviš? Tudi meni. Dobar dan. Dobar dan. Na masažo smo prišle. Evo, izvolite. Evo, Katja, jaz ti kar takoj vrnem svoj delež. Izvoli. Super, hvala. Evo, že imam. O, super. Katja, uživaj. Hvala, enako.